politični kulture, nivo, ne? Ja. Zelo nizek nivo, ne? Ampak na to se bomo še vrnila. Gre, 60 leta se vrnimo. Ja, maturiral sem, ja. Vojski sem bil, ne? V Bileči, Jugoslovanski ljudski armadi. Takrat ste bili v vojski 2 leta. Jaz sem bil 1 leto, ker sem bil v šoli za rezervne oficirje, kakor vsi srednjo šolo smo šli v to šolo. Začel sem učiti, učil sem v raznih krajih, 2 sta zapustila, no, v 3 krajih pravzaprav. 1 leto sem bil v Ribnici na Pohorju, ki je zanimivo, samo 1 leto sem bil še manj, ne? Še manj, šolsko leto, ki je, ne morem razumeti, zakaj je zapustila tako močno sled v meni. Ne? Prav ta Ribnica. Mogoče prvi zato, ker sem prišel iz šole in verjel v vse te ideale, potem pa trčiš življenje, če nisi zaslepen, vidiš, kaj štima, kaj ne štima. Ne? Potem je bil tam ravnatelj, Franc Eržen, to je tisti, ki je kasneje severa povabil, en izobražen, nam maksimalno izobražen ravnatelj, ki se je ni požvižal na politiko, pa celo na šolske oblasti. Ko smo mi dobivali dopise z komitejev, pa tudi zavoda za šolstvo, on rekel, to ne bomo upoštevali, to je neumno. Nisem kasneje več nobenega ravnatelja takšnega srečal. Seveda, bil sem star 20 let, že na roko, pa še na kaj sem ugotovil, da so ženske drugače ustvarjene in da je to zelo fajn. Ne? Tudi to gonilo, sem se skoraj v ženo gore na Pohorju z eno deklico. So mi še zdaj mogoče bi bilo žal, če ne bi bil kulturnik po tvoje, ker bi bilo veliko gozda in materialnega ozadja. Umetnik. Ja, ja. Torej, sem bil tam, sem se počutil res lepo. In še zdaj hodim na te severne proslave in še zdaj jim tam pomagam režirati igre in tako dalje. To bilo začetko 60. leta. Potem sem bil malo v Buzenici. Potem sem opravil pedagoško akademijo, ker pač sem že bil vpisan zopet v Ljubljani, pa je žena zanosila, pa so rekli, to bo prva stopnja, bodi na prvi stopnji Maribor, bo šel na drugo tja in tako dalje. Sem potem tudi naredil diferencialne izpite za drugo stopnjo, ampak sem že šel v gledališče leta 70. No in potem sem pa šel za učitelja 5-6 let na Sladki Vrh, v tvoje kraje. Katerega je to točno? 65. v jeseni. Učil sem slovenščino pa angleščino, to danes malo kdo razume, to smo tudi po 36 ur na teden. Ta to vaša je prisotnost pa Petrova, Petr Trnovšek. Ja, ja, ne prišel malo kasneje, na 2 leti. Ja. Mogoče tudi zvajo lahko krivim za moje ukvarjanje s kulturo in umetnostjo, kaj ti drugače bi se ukvarjal z ekonomijo. Jaz sem želel režirati in potem je prišel tada Peter, ne, pa sem mu dal vlogo. Jaz sem vse pripravil za režije, pa vse prebral in sem videl, kak mu ne morem nič več reči. Kak se je na vajah odtrgal od mojih navodil, koliko je bil boljši, samostojen. Tam sem videl, koliko je treba spoštovati tudi igravca, ki ima neka druga sredstva, mogoče niti ne toliko razuma. Kje se on mislim, da je bil oče v Šentilju zelo talentiran amaterski igralec. Nadpoprečno. Takšen se je rodil. Nego no, ravnatelj? Ne, mislim, da je bil učitelj slovenščine, pa samo na koncu ravnatelj. Nekaj posebnega je bil. Ja. No in evo, pol je šel Peter prvi v gledališče, moram reči. Leta 86? Ne. On je šel v začetku, on je šel leta 70, jaz pa 71. No in sva evo tam zbudila pozornost s tem amaterskim delovanjem, tako da sva potem prišla. To je bil umetniško društvo Svoboda. Tako je, Svoboda, Sladki Vrh. Ja. Tam sem imel nekaj, tako bi rekel, stvari, ki so me zelo streznile. Takrat sem malo začel piti, čeprav ne še tako, da bi kdo rekel, da sem kak bolnik, ali pa da ne bi mogel biti v razredu, sem bil vedno popolnoma trezen, jasno. Ampak če so me obiskali prijatelji iz Maribora, tako je Ana Peterica, največkrat Forsnerič, pa Jančar, smo dosti prelumpali. Ampak nisem imel, ja, in sem enkrat pijan v eni gostilni rekel, pa kaj ta Tito, ne, ki pa imel takrat revež, rekel meni 75 let, toliko kot za jaz, kaj ta ne bo nikoli crknil, bo z mirom vladal in dementi so nekaj čuli in so me kot učitelja popolnoma logično prijavili.
smo velike težave, verbalni delikt, verbalni delikt, opomin pred izključitvijo službe. To ne, pravzaprav sem bil pred okrožnim sodiščem, to je bilo, če bi bil obsojen. Dobil sem zadnji opomin pred izključitvijo iz partije, kjer sem pa že tako želel, ampak partija je bila takrat, jaz bi moče razmanjševal pomen, da sem bil tam, ampak 70. leta, 68. leta, ko sem jaz to sranje imel, pa je bilo, vsak drugi je bil, me razumeš, ni bilo več sestankov, nič ni plačeval članarine. Jaz bi samo imel veliko sranje na šoli, če bi hotel iti stran, bi moral pojasnjevati, stopiti mi najbrž ne bi bilo več treba. No, ampak evo, sem imel veliko sranje, me so prišli z Marico po mene, me odpeljali, zasliševali v Mariboru. Poduk mi je, ki ga popisujem v tej knjigi, pa mi je malo žal, ker na nekatere prijatelje, sem še zdaj z njimi prijatelj, vseeno mečejo neko luč, ne, takoj sem seveda videl, kako sem kužen. Niti kolegi, učitelji, s katerimi sem prej tarotiral v bloku, so rekli, da ne bodo več. Ne. Pa niso nič vedeli, kaj sem naredil. Samo čuli so, da sem pijan nekaj govoril. Pa je bilo dovolj, da sem bil na nek način zelo izločen. So za nas otroke pa ste bila video s Petrom zvezdnika. Ja. Se spomnim točno v osnovne šole, ja. Postopnica, ko ste više razrede učili, mislim, da tako. Ja, jezik, pa slovenščina. Jaz sem šel 67. na šolo. Jaz sem gotovo, jaz sem bil gotovo dober učitelj slovenščine, angleščine je bil slab. Še danes imam slabo angleščino, pa sem mislil, če zna ena v sedmem razredu reči I love you, sem mislil, da se bo že znašla, pa sem jih dal dve. Ne? Pri slovenščini pa ne. Pri slovenščini sem pa učil tako, kot je mene tista profesorica učila. Jaz sem prišel na šolo, so pisali otroci sladki vrh s T. Me razumeš? Sladki. Ja, jebem ti, ne? Ja, potem Slovenske Gorice ni znal napisati, se nego čakaj. Samo pisali, to je tudi drugi. Tako je, tako je. Danes pa vsi. Morečem, pa poslušaj, ti si star 14 let, materin jezik imaš. Zdaj materinega jezika je bilo tu izgnanih ne vem koliko ljudi, ki je slovensko govoril, pa je šel vdahal, jebem ti. Ti se boš pa zdaj zajebaval, da ne boš znal napisati. Z tega kraja si doma in tu sem bil nepoposluv in veliko ljudi me sreča, pa mi reče, hvala Bogu, da sem mi bil učili, sem bil najboljši v srednji šoli. Pri slovenščini sem res zasledoval, sem imel neko pamet in sem učil, drugo pa ne. Tore se pri vas se ni smelo reči to, kar smo rekli, kulica je vladlo. Ne. Ne, to me še, to je v redu, ne pri pouku, ne. Eno imamo privaten govor, narečja so zmeraj dragocena, ampak treba otroke naučiti odgovornosti, da je za ta jezik dosti ljudi veliko pretrpelo. Vsi Primorci se jih 15.000 moralo odvigniti zaradi slovenskega jezika pa zapustiti domove. Ne. Nimamo pravice, kar tako, ko smo materino mleko pili, pa smo zdaj Slovenci, pa nam je vseeno, kako odnos imamo do tega, da smo Slovenci. Sem mu rekel, Bendi, boš stal v taborišču gol, eden pred tabo, drugi ti, ko te bodo potisnili not. Razlikoval se bo še samo, da oni poljsko govori, oni češko, ti pa slovensko. To je zadnje, kar na tem svetu spoh imaš. Slovenščino sem učil odgovorno, lahko rečem. Težav sem pa imel pravzaprav vedno več. In zanimivo, da so se nadaljevale še po mojem odhodu, ko sem napisal scenarij Vdovstvo Karoline Žašer, ki se godi na Sladkem vrhu, jaz razumem, v takem malem kraju reče, film bojo nas snemali, te pa kdo, ki je pijan traktor zvrno, je rekel, sigurno bo mi napisal, da sem pijan se s traktorom za leto. Ne. Drugi me je videl, ko sem vkral dve bali papira, prokleti Pardič. Ne. Ona učiteljica se je pofukala z možem od one, jaz dosta smija bo dala notri. Vse je bilo mobilizirano, da jih bom žalo. Zelo, ja. In tudi tam se sem popisal moji kolegi, ki bi morda morali biti malo razsvetljeni in so rekli, da sem nekaj politični sumljiv, privrženec novega vala, da ne bom rekel, da že prihajajoče generacije Beatlesov, ali kako so jim pravili. Se spomnim, da smo se peljali na izlet, pa je šel neki fanti, se štopali z dolgimi lasmi, recimo leta 70, pa je ravnatelj rekel, mater, vstavimo avtobus, dajmo jih na teh nasilo in šišajmo. Pa nam nič niso hoteli, samo ob cesti so stali, pa so imeli dolge masne lase,
pa je rekao, stavimo pička, mate nas, dajmo ih u autobus, pa ih ušišemo, bar rabe pokvarjene. Ne? Kakša nestrpnost, to se, nestrpnost je bila tam velika. Ja, nestrpnost je velika. Ja, velika. Ja, iste probleme, ja. S istimi osebami. Tako je, osebami, tako je. Zato će zdaj preskočim, ne? Niti se nimam posluha, niti se ne ločim ne roka, ne panka, ne nič. Vem pa, da je oporniška skupina mladih, ker si bil ti častno zraven, pa še drugi pomembni ljudje, tudi Tomažič. Bojan Tomažič. Ja, pa tudi drugi, ne? Vse so z cele Slovenije in sveta prihajali, da je bilo tam neko gibanje, ki je še danes nekaj šokantnega. In mi je čast, da sem bil tako blizu in da so zdaj neke knjige išle, tudi tvoje pa Muršetove, da sploh vem, kaj se je dogajalo. Ne? Po meni... Vas pa v 60-ih pop glasba, Beatles, Rolling Stones, to nikoli ni pritegnilo. Ne, nobena glasba, nikoli. Malo Chopin, pa malo opere, ker sem hodil, bil v gledališču. Ne? Malo, malo. Glede na to, da... Jaz šele zdaj razumem, veš? Jaz zdaj razumem, recimo, pojav tisti fantov z Liverpoola, ne? Ki so imeli, ki so šli kot požar po celi, da ne rečem, lačni in nesrečni in ideološki Evropi. To je šlo kot požar. Mladi ljudje so se identificirali, oblačili, peli to. V kulturi, ki sem prej razbral, gre malo v političnem pluralizmu na jedra, je enak pojav, stari, je enak pojav, recimo začetek 19. stoletja, romantika, Byron, Wordsworth v Angliji, gre kot požar po Evropi. Dobiš Goetheja, Schillerja, Helderina, dobiš Karla Hineka Maho, onega Mickiewicza, do nas, do Prešerna. Oni so rekli, dosti vas imamo stari, dosti vas imamo cerkev s temi prokletimi internati, dosti te imamo kralj s temi tvojimi vrednotami socialni, daj nam dihat. In je bendi, vse evropske nacije dobijo največje pesnike v tistem času in je šlo kot požar. Kasneje sem jim pri teh, recimo pogojno Beatlesih, ker ne znam rabiti bolj pametne besede, sem opazil isti duh, ki je šel iz Zahoda kot vihar. Jaz zdaj ne vem, zdaj imamo Evropo, jaz mislim, da je to vrednota, Evropa, da je vrednota, da sploh lahko stojimo proti kljub vsem groznim nevarnostim. Ne? Ampak že težje bo prišlo v Evropske unije do vojne med Nemčijo in Italijo, med tem, kaj skozi zgodovino in Francijo so bile stalno, no ni valjno. Ampak pogrešam pa to, da ni nobenega duhovnega vetra, da nismo z Evrope v 60-ih letih, 70-ih je bil Sartre v mojih očeh, Camus, je bil esencializem, neka nova pamet, nobena ideologija, jaz sem odvisen. Vsak dan moram pokazati, da sem vredno, ali sem vredno. Imam svobodo, moram izbirati, vsak dan ne poslušati drugi. Se mi je zdelo važno. Danes pa ne znam razbrati, kateri evropski duh je. Ali so samo predpisi Bruslja, ekonomija in finance. Ravno to mi manjka, kar se tebi zdi, da je mogoče napaka. Duha mi manjka. To se strinjamo, vsekako. Ni rečeno da bo duha prišlo ravno iz tistih istih, ni rečeno. Kot je bilo nasprotno. Ampak bila je Evropa modernih klerikov v protestantizmu, bila je Evropa znanstvenikov, vse so bili Giordano Bruno, Galileo in ti, vse so ti dali Evropo. Zakaj sem prej omenil rock muziko in če vas je pritegnila ja. Popularna pop glasba? Zato, ker dva najmočnejša vpliva iz 60-ih, začetka 70-ih, ki jih jaz ja. Vidim, oziroma so na našo generacijo ja. Imeli učinek, so torej vaš krok, literarni, torej, kateri se bomo naslednjo pogovarjal, ja. Peterica in ja. Ja. To, in pa pop glasba, ki je bila takrat z Zahoda prihajala. In ta dva vpliva sta se v nas družila, da smo potem pač nadaljevali. Ampak, Kristjan, ti imaš vero? Koliko je vera? Dobro. Ampak prav neverjetno je, kateri ljudje, zdaj sem, šele ja. Takrat seveda nisem to mogel vedeti, sem bil premlad, kateri ljudje so vse šli skozi sladki vrh ja. V istem času, ko ste, ja. Ki so vas obiskovali. Ja. Ja. Ja.
vašega službovanja. Ja. Neverjetno, da je bil takrat lovski dom, mogoče kot ja, punkt. Kot punkt. Če bi jaz naštel, kdo je, Bog ve, največjo funkcijo ima po mojem... Kulturni center. Francevje, Forzenska telica se je spoprijateljila in če se je v Mariboru vsedo v gostilno, so ga vsi videli, pa žena ga je lahko poiskala v gostilni in je takoj je že imel avto, Simko, jih je nabasal v avto in pripeljal k meni na sladki vare. In so se torej, če bi tako na pamet hitro rekel, koga sem jaz povabil, recimo na šolo, kateri so prihajali po pisateljskih druščinah, Vsem, da je bil predsednik pisateljev Ciril Kosmač pri meni na Sadkovaru, kar mi je bilo izjemno. Ivan Potrč, ko sem napisal prve igre, pa še niso bile dovolj dobre, pa so se v Ljubljani odločili, da bodo igrali, je prišel vrh mestnega gledališča, Lojze Filipič, Miloš Mikeln in režiser Vrhunc se z mano pogovarjati na Sladki vrh, če rečem tako, od etabliranih. Da ne govorimo o teh mladih fantih, ki so mi največ dali. Ivo Vajgl je prišel s svojo ženo igralko, Dimitrij Rupl je bil pri meni dvakrat, Peter Božič. Je ne, vedno. Ja. No, potem pa seveda Forsnerič, Kramberger in Jančar. Brvar je še bil v Ljubljani, šele kasneje je tudi Brvar, ko sem prišel v Maribor leta 1971 gledališče. Meni nihče mogoče izgleda patetično, mogoče sem tudi zato malo pristransko pisateljski, ne, dopuščam. Mene so, bi si drzno reč, oblikovali Kramberger, Forsnerič, Brvar in Jančar v pisatelja. Jaz sem že pisal prej, sem imel že tudi eno knjigo zune leta 67, ne glede za pticami, cankarjansko prozo kratko in leta 68 so mi že igrali prvo dramo v Ljubljani. Mariboru nisem imel priložnosti priti zraven. Knjiga mi je šla v Ljubljani, pa prva drama. In potem sem pa srečal te fante. Kramberger je najbrž največji um, ki je bil kdaj v Mariboru. To je zelo tvegano reči. Je moj, imam ga grozno rad, kako se pač lahko moški imajo radi in spoštujejo. Dohovni vodja organizacijske je bil Forsnerič. On se ni tako brigal. Lahko tudi nimam prav, ampak jaz menim, da tako, ker živi tako, da je celo neka psihološka bolezen, lasnost, ki me ima na bolezen izogibanja ljudi. Ne? On rejše, je v svoji sobi sam doma, v svoji hiši, kot da bi ga vleklo med ljudi. Hvala Bogu, ima zdaj eno prijateljico, ki ga žene. Že kot gimnazijskega, še jaz nisem vedel za njega, so prihajali profesori k njim domov. Oče je bil pred vojno funkcionar ljudske stranke, zdaj najdem, kje ga citirajo, kakve njegove podatke, ker je bil mestni šef administracije, ali kaj, je bil po vojni tudi zaprt, kar je moče že Kramberger takrat naredilo skeptičnega do politike, vsakešne. No, zakaj mislim, da je Kramberger, torej že takrat so vsi profesori prihajali, naj greš odirati matematiko, je najboljši matematik, naj greš odirati slovenščino, naj greš odirati glasbo, naj greš odirati zgodovino, vsem se je zdelo, da imajo na klasični gimnaziji res aduta po pameti, ne. Šel je študirati slavistiko na našo srečo in je kot prvem letniku je napisal eno seminarsko nalogo Srečko Kosoveni Bori, kako gre on skozi Borov gost in kako je to poezijo. Je bilo tako objavljeno. Prvil prvo študentsko nagrado za knjigo, za interpretacijo Veronike Deseničke, zbirko pesmi 1962, tako je dobila nagrado. Torej, vse, kar je naredil, potem je napisal prozo, pa ni bila najboljša, pa je napisal še eno, pa je nehal pisati prozo, ker je pač mislil, da mora biti posod najboljši. Napisal je pa nekaj epohalnih, so v Mariborski knjigi, člankov ali pa malih esejev o Mariboru. Prvi je v 60-ih letih Gosposka ulica. Ko so rekli, da naj ostane tlak, da je to največja naša zgodovinska pridobitev, ravno Gosposka ulica, arhitekti že to dosegli, pa mi kulturniki, pa se oglasi Kramberger, pa reče, spomenik česa pa je Gosposka ulica. To je Herengasse v Gracu, v Celovcu, to je spomin na največjo avstrijsko provinco,
zanemarjenimi trgovinami. In če mi mislimo, da je današnji čas in prihodnost Maribora v duhu Gospodske ulice, pa je takrat napisal, zdaj se je to zgodilo. Je rekel, tam smo zgradili banko in nekaj, čemu pravijo, da bo City. Namesto, da bi si zgradili svoje novo mesto v skladu s tem, kar se po svetu dogaja, in poskušali ujeti iz zaplotništva in province en korak v Evropo, mi prisegamo na tiste male tlakovane kocke Pohorske Gospodske ulice. Gospodska ulica je zabloda. To je bilo jeze. To je bilo, da je izdajalec Maribora se. Pol je napisal znamenite se z naslovom Zakaj še nisem komunist? Ki je analiziral, da je seveda to popolna zabloda. Ideološka. Ne. To je popolna zabloda ideološka, ki govori, da bomo ljudje enaki. Je rekel, pa kak ne bo on invalid, ki eno nogo za sabo vleče, enak z mano. Pa kak ne bo enak, on je z mano, jaz sem bil odličnjak, on je pa v prvem letniku padel, pa zdaj dela v tovarni. Vse ne mora biti enakost. Neenakost je posajena. Življenje moramo na neke pravične osnove postaviti, ampak na drugih osnovi, ne na prisiljeni enakost. Je bila ravnilovka pa tako. Enostavno je na mikroprimerih povedal, da komunizem kot neki raj na zemlji je nemogoč. Ampak to je bilo v časih, ko smo vsi še mislili, še samo dva koraka, pa bomo samo upravljanje. Je bil prvi korak, drugi bo pa ne vem kaj. Polje je napisal, sem ti preko Hvalnica Sivine, kako super je živeti v Mariboru, ko ti nihče ne preobrača možgano v eno ideologijo in drugo. In hvala Bogu, to delajo v Ljubljani. Enostavno, ni treba, da se strinjaš. Potem pa je Krambeger za 14 let poniknil in je rekel, da piše knjigo svetovno, v nemščini je pisal, piše oboje enako dobro, z naslovom Lovec na homo cumulate, sebi pravi, in si je, kakor imajo eni meter, kilogram, vat, om, si je on zmislil enoto homo cumulat. Kako homo je človek, kumuliranje pa je nekaj takega, kako se človečnost ali pa človek po kakih enotah skozi zgodovino gre in kdaj, recimo, ga je frapiralo, ko je prebral, da so okroglo kolo za gare ali za voz v istem času naredili Grki svoje vojne vozove, Azteki pa v Sibiriji so izkopali. Zakaj v enem stoletju, prej toliko tisoč let ne, zakaj v enem stoletju ne, da bi vplivali med seboj drug na drugega, človeštvo nekaj odkrije, ali pa recimo zvezde, tam, tu. In se mu je zdelo, da je torej nekaj še nad nami, kar bi se mogoče dalo definirati. To je vse splošno interdisciplinarna, antropološka, zgodovinska, psihološka, politična, neka vrsta. In je to izdal. Poslal je v Nemčijo, najprej v Nemčini, je z Mintna dobil odgovor, da so strašno frapirani, ampak da nimajo recenzenta. Da je to nova znanost, da se bojijo, da ne bi nihče bral. Pri nas je vedel, da nikogar ne zanima. Pol je na koncu izdal v slovenščini, ker nikjer ni uspel in v slovenščini mu je Tine Hribar napisal uvod, pa je on takoj napisal svoj uvod, je rekel, če me Hribar nič ne razume, kdo me bo razumel? Mi še zdaj ne vemo, jaz sem prebral, pa ne pridem skozi, ne kopčam. Mogoče kdo ja. Mi še zdaj mislimo, da bo mogoče nekoč prišel čas za to knjigo, ker ga lahko spoštujemo. Vsekakor en poseben unikat v Mariboru, poseben unikat. Veseli pa nas, da se včasih pa angažira. Se tudi ti članki, ki si premenil, so bili delno angažirani. In tako smo šli na jetra mariborski pisatelji, tedanji, ne bom imel, da ne bi bil krivičen, starejši od nas, ne generacijsko, ampak kakšen Emil Frelih. Pa tudi Švajnce, pa to so trdili, mi bi že davno morali biti Prešernovo nagrado, ker smo pa z Maribora, ta Kanglerjev kompleks, da nas vsi jebejo, ker smo z Maribora pa z Dupleka. Ne. In on je napisal, pa dajte mir s tem. No. Duhovne stvari se delajo v Jasni Poljani, v Kotlah, kjerkoli, če so dobre. Vi ne napišete dobre knjige, to vam ni nič Ljubljana kriva. Moram pač povedati, en do sem pride, drugi pride do tja.
In potem nas je pet, ki smo tako mislili, da se treba otres tega Maribora, da če bom jaz v Mariboru napisal komedijo, jo bo igrali po celi sveni in se tudi res zgodilo. Ne? No, kdaj se je peterica oziroma kako? 70, 71. 71 smo izdali ta... Da ste srečali prej pri eni reviji, kako se... Dialogi, ja. Pri dialogi smo hodili biti skupaj, pa nam niso dali. Drvar je bil, jaz sem bil povabljen za urednika, pa nisem sprejel. Ker sem bil še na sladkem vrhu, pa se mi je zdelo, da mi ni dovolj v hlačah, da bi lahko to vodil, to je za celo Slovenijo, pa so bili dialogi. Potem smo pa dali Brvarja, ki je ravno končal primerjalno književnost, pa ga niso marali, pa Jančarja so rekli, kakve lase ima, že kak sam smrdi, da se ne umiva glave, on ne more biti. In potem smo se mi uprli in smo izdali ta zbornik leta 71 skupaj. In Kramberger mu je napisal programski uvod, zakaj se je nas pet združilo. Nič revolucionarnega. In mi bi bili, poslušaj Duško, pozabljeni moče tudi kot peterica. Če ne bi oblast, je bilo sumljivo, kaj se nekih pet, ki včasih neke članke piše, pa eden je pijan v Titu govoril, pa Kramberger, Jančar s Pahorjem se druži, kaj imajo ti zade? In so zlasti zaradi Jančarjevega vnosa knjige, ampak za vse nas, so ugotovili, da smo mi politična grupacija. In so mene zjeba, jaz sem se šel zdravje za alkoholizem, hvala Bogu, pa morda še nisem bil tako daleč, ampak bilo treba odstraniti Jančarja v zapor. Rekli so, da je najbrž Forstnerič izdal Jančarja na UJV, samo da bi nas med seboj razbili, kar je seveda blodnja popolna. Res je, on Forstneriču razlagal pa posodo knjigo. Forstnerič pa še in trem somišljenikom na večero. To je bila knjiga o poboji, še v Kosovskem rogu. Na rogu ležimo pobiti, ja, ja. Dan se tega šodra, koliko hočeš. Ne? No, in ta, nam je cena zrasla, zato ker so v nas videli politično zaroto. Jaz se spomnim, ker sem bil še, ne vem, 86. leta sem bil poklican na orožne vaje, še v času 86. Ja. Ja, ja, kot rezervni oficir, ker sem bil v Bileči. Ne? Vse je bilo, ne vem, kdaj je to prenehalo, da smo rezervni oficiri, ni treba da več hoditi, ampak potem tako se je skupadlo. In sem bil nekje v Slovenski Bistrici in ker sem bil tako star, pa nisem več mogel laufati, sem bil nekaj komisar enega bataljona partizanskega, ker sem moral jim razlagati o veličini neuvrščenih, ki je že tudi padla sicer, ampak vem, da sem tam moral nekaj predavati. In smo dobili takrat že vedno tako predpostavko, s čim se bomo na orožni vaji borili, že vedno proti Rusom, ne več proti imperialistom. In ko smo jaz dobil neke materiale, ki jih naj tam vojski razložim, ko se igramo, isto ni bilo vredno, sem si videl, kak je JLA razpadla, tisto je bila šala od orožni vaji, sem pa dobil tudi neko varnostno oceno, ki je Mariborski komite napisal, da bi jaz tam otrokom vojakom povedal, koliko delavcev bi mogoče prestopilo na ono stran, neka varnostna ocena. In v tej varnostni oceni leta 86, to pa je bilo leta 71, je pisalo, z zadovoljstvom lahko ugotavljamo, da je najbrž tudi peterica dokončno razbita in se več politično ne sestaja. O sebi sem dobil dokument, ki ga je nek varnostni organ v Mariboru. Torej, mi pa bi radi kaj pokausali, radi napisali knjige, radi lumpali in se družili kot največji bohemi. Pa drug drugemu čitali knjige, pa se popravljali. Nobene politične konotacije, ker nas je pa politika ves čas izpostavljala in nas napadala, smo zdaj ostali malo v spominu kot skoro eni mali disidenti. Ne? No, samo dejstvo je, da po peterici literata Maribor, dolgo, ki bi ja, presegal vaše veličine... Jaz bi moral reči, pa, ne, to ne rečem jesem. Rad, ker moče je tudi napuh, jaz mislim, da je zdaj kar nekaj, ne? Da so se zdaj pojavili, ampak mi tudi smo vedno rekli, kaj se bomo važili s to peterico, vzamimo še koga, zraven, ne? Da nas... In pri moj duš nismo našli pisatelja, ki bi ne bil samo Mariborski, ki bi recimo v Ljubljani nekaj udaril. Ne? Mogoče bi lahko zdaj se s Čandrom družili. Ne, razumeš? Ne? Zdaj se mi zdi, da je nekaj mladih intelektualcev. Petra Vidali mogoče ali kaj. Ampak takrat je bila suša. Je bila suša. Jaz sem gledališče vse to doživljal, smo odličnega direktorja Branka Gombača. To da.
njegova, njegov slak je bil slučaj, na notranji... Slučaj, da se skozi potem pri mlajših generacijih, ja? Maribora. E, kako? 90-ih suša, najdranje područje, 80-ih bila velika praznina. Ja, nisu res, novi res, se skozi. Se strinjam, nažalost. Zato pa zdaj tudi... Ja. Ni mlajše generacije, ne? Ko bi, ne, Mark ni ravno, ne? Čeprav vidim, da bi kdo nagrado. Borg Gombači je tudi. Ja, ja, Gačnikova, Erika Vauk, ki se kar naredila v pesnico, kar se naredila v pesnico. Ampak takrat je res bilo tako. V gledališču pa sem rekel, sem imel najprej Gombača, ki me je spravil v gledališče, partizan nekdanji. Gremo na Petericu še moče. Ja, da ne, prosim. Da ne, da lahko, ja. Da ne no, hočem reči, tudi, tudi moj direktor v gledališče je bil zelo jezen, ker se družim z njimi. Tako? Vedno me je hotel odstraniti od njih. In ko bi prišel Štih, se je pa povezal z nami. Ti ste v Maribor se preselili? 71. Ste postali še bolj aktivni, verjetno, ja. V vašem sestankovanju. Ja, ja, to, pa to je bilo družabno srečevanje, res pa je. Gostilne so bile aktualne. Aha. Veliko krat smo se radi odpeljali ven, nazaj na Sladki Vrh skoraj ne več. Šli smo v Fram, tam so neki ribniki, pa so krape pekli, pa nihče ni tja prhajal. Potem, spomnim se, ni 2-3 krat smo bili v Baru v Slaviji, 2 krat ali kaj. Enkrat pa smo vse polili z rdečim vinom, pa so nas ven spravili. V Štajerci je bila taka močna lokacija. Aha, takrat bi se splačalo o tem reči besedo, se je postavil hotel Slavija, ki je imel spodaj tako imenovani snack bar, kamor so novinarji večera takoj stekli. Ko jaz tako malo malikujem to pisateljsko peterico in tudi na ta prispevek v knjigi, ki jo imaš pred seboj, mi je napisal dost užaljeno in meni povsem nerazumljivo agresivno pismo Srečko Nidorfer, ki je pač mene dobil v roke, pa se mi zdi brvarja. Z Jančarjem ni imel več kontakta. Pa jaz mislim, da tega sploh tu noter ni, ne? Ampak on je tako doživel, da glorificiram to peterico, da bom sigurno zahteval, da se zaščiti avtorsko ime in da če mislim, da smo bili samo mi, mi on piše. Jaz tega sploh ne gojim, jaz, to je moj spomin na prijateljsko druženje, to so moji najboljši prijatelji. Bom še bolj rekel, kako so me izoblikovali, ko sem prej rekel. Pa on piše, kaj vi ne vidite, da smo na večeru delali isto nekateri in še več. In ima v mislih klip Šteterja, sebe, braca Zavernika in pravi, da se mi torej jemljemo v roke neko borbo za politično demokracijo. Jaz si je prek peterice nikoli nisem, ne vem, kje je on to zasluto. Pred 3 leti mi je to napisal, ko je to išlo za nazaj. Ne? Zakaj pa podcenjujem večerovski krok, ki je bil tudi zelo pomemben, res pa je, da se je ime za skupaj, kar bi jaz moral napisati, ravno Srečko zmislo, ko me Forstner nič pravo, da bomo izdali almanah, kar bi mu bilo na ime, je Nidorfer rekel, naj bo skupaj. Vsaj to bi mogoče moral jaz napisati. Ampak jaz nisem niti razumel, kaj mu ni pravo. Vse mislim, da smo polj na pismo napisali, sva zglihala. Sem bil tako res zelo na tem presrečen. Če grem k tem fantom, Krambergera sem nekako upisal, on nikoli ni veliko govoril med nami. Navadno je bil tiho, mi smo se kregali, Jančar vedno bil nacionalno mal pregret. Ne? Več pa je bil starejši. Ja, od mene je bil starejši 7 let, ne, 33. leta rojen, žal je prvi umeril. Torej sem rekel, Kramberger je bil tiho in na koncu je rekel kako kratko besedo, ki je v glavnem vse spreobrnila, kar smo se mi 3 ure kregali. Ne? Mi smo sam čakali, kaj bo pa na koncu Marjan rekel. Torej, naučil me je skepse, nehitrih sklepanj, zahteval je, da treba malo zgodovino poznati, potem pa lahko rečeš. To sem se od njega, bi rekel, naučil ene distance, ne takoj vskočil zdravo. Brvar je mi takoj rekel, pa to na kaj ne vidiš, kako ti pišeš, ko je drugi Cankar. Pa jaz sem rekel, še zdaj znam, ti povem Cankarja za 3 ure na pamet. Jaz sem bil nor v Cankarja, 10 let sem samo njega čital, vse. 10 krat, nor sem bil v Cankarja in sem mislil, da bom dober pisatelj, če bom napisal 10% tako dobro knjigo kot Cankar, bom tudi jaz nekaj. Ne?
In on mi je rekel, pa daj, to je sentimentalni humanizem, to ne. Poglej, kam je šla v Evropi literatura. Objektivno popisuje stanje, ne da nobenega nauka, nobenega ne obsodi. To je stvar bravca. To je stvar bravca. Ena angažirana moderna literatura, ki našteva, kaj je. On je rekel, če vzameva tvoj radiator, ga dava v izložbo, pa spodaj napiša na Tone Partlič, radiator sobi, je to razstavni predmet. Ti pa bi stalno pisal o materi, ki se bo zgrudila od lakote. Pa ne, on me... Ja, on je bil zelo angažiran, on se velja za pionirja moderne literature. Je bil zraven pri tistih Perica Reča, Ražereb, Oho skupino in tako dalje. Ja. No, enostavno, moderne stvari so iskali, ker bi pod plivom Pirjevca, ne, to me je, Brvar me je učil, da moram iti stran od enega sentimentalnega humanizma, v katerega sem se rodil pravzaprav, pa tudi kot en otrok, tako čuto, marsičem neenakopravnej. No, pol je pa bil angažiran Jančar, ki je mislil, upirati se je treba, upirati skozi. Hitro je opozarjal, ker jaz takrat nisem tako sluto, je bilo čude, je Kardel govoril v Rimu na eni konferenci v srbo-hrvaščini in napisal članek, ker v Ustavi je pisalo trije uradni jeziki, so slovenski, hrvaški, srbo-hrvaški, makedomski, v jugoslovanski Ustavi. Rekel, zakaj on ne govori slovenskega jezika, če je Slovenc, a krši Ustavo, je recimo postavil vprašanje. Ne? On je bil ves čas fajter. Postavil se na Kavčičevo stran zvezi z cesto, izdal posebno številko tribune, to so ga sledili, z avtom so mu sledili, bi mu hoteli, ker so morali uničiti tribuno, katedro. On je pa nekaj tisoč izvodov vozil v svojem avtu še naprej in tako dalje. Torej, on me je učil angažmaja, biti stalno napreži in ne si dovoli, da ti kdo stopi na vrat. To je bil Jančar fajter skozi. Forstnerič je pa ravno študiral to komunikologijo pa, in je prebiral, ko bi rekel, evropske polfilozofe in Enzensbergerja, poznal je Sartra odlično in vse, kar je za izpit preštudiral, pa je bilo njemu novo, kaj, kaka sociologija je v Evropi, je tako nam razlagal. Jaz moram reči, da sem po petih letih bil drugi človek, ko sem se s temi norci družil in še danes sem tako zavezan, da mogoče za moškega, ki nima homoerotičnih genov, je skoraj, bi rekel, preveč. Najbolj sem vesel, ja zdaj se zopet dobivamo, ja zdaj celo Jančar zopet prihaja, ker je šel z Ljubljana, je bil malo užaljen, sem rekel, Marjan je napisal en spis proti Jančar, rekel, ja sem vse povedal na UJV, ko so me zazliževali, vse, kar sem vedel. Za nalaž, ker mislim, da je to oranje po teh domobrancih in potem nima pravice, ne komunistična stvar, niti oni mir nam naj dajo, mi moramo živeti naprej. Ne? Torej zelo bi rekel, nam se je takrat zdel izdajalski, razumeš? Ne? Ampak tu zdaj pojasni, on celo misli, nekaj piše, vse to je lahko literarna blodnja, ne? Da sploh ne ve, kak je zašel na to zemljo, da čist drugač. Ne? In pravi, mogoče so me eni odložili, ki so leteli v vesolju tu mimo. Joj, naj že pridajo, pa naj me poberajo, pa da jaz zginem z te zemlje. To ti sam govori, koliko je poseben človek to. Naj pa seveda tako rečem, da ne bi kdo mislil, da je nek fantasta, kaj je ponoma. Dobro lahko komunicirati. Jaz sem tu zapisal. Jaz drago to v politiki zamerim. 90% mu dam itak pravo. Zamerim mu prvič. Ker je bil socializmu zaprt, je jasno, zamerimo naslednje. On si je želel politične stranke, tudi ostali, in sem mislil, da je tu zdaj nastopil čas, ko te jaz več ne bom vprašal, kateri stranki si pa ti, ali pa koga si ti volil. Čeprav vidim, da se cele žlahka to drug drugega še z mirom kontrolirajo. Torej, mene veseli, da se je on odločil biti, pa ni v stranki, biti blizu socialni demokraciji Janševi, da napiše apel za zvera na volitvah, prej pa za Pučnika. Ne? Čeprav pravi, jaz nisem politik, ne? Reče, jaz nisem politik, stalno pa politično agira. Ko bi moral politično kaj odgovarjati, reče, jaz sem pisatelj, mu to malo zamerim, potem mora ta svoja stališča braniti. Zasledil sem še nekaj, kar sem tu noter napisal. Kadar je Janša na oblasti, Drago Jančar govori, mi bomo to naredili.
mi bomo ukinili FSNP, mi bomo to revijo ukinili. Ne govori jaz. Po meni, on se je nekam pridružil, vso pravicoma, naj to dela, samo naj ne govori, da ni zraven, če dela ta dejanja. In naj mene ne obsoja, ker sem v neki drugi opciji bil. Vse sem imel pravico, sem se narobe odločil, me glava boli, sem izstopil, vse navezal. Ampak zakaj se je zato name jezil, če sva želela, da bi ljudje imeli to možnost, ne? To mogoče. Drugače pa še zdaj mislim, da najbolj lucidno vidi slovenski svet, ko piše te hude stvari iz časov vojne, zlasti odličen roman lani, To noč sem jo videl, prej pa Drevo brez imena, moram vse eno reči, da njega zanima, kako se je zlo vojne, ki so ga prenesli Nemci, kako je prešlo tudi na odporniško stran. Zakaj so oni enako pobijali, mučili, da je zlo nekako obče. Ni pa mi prav, v teh dveh romanih sem tudi napisal kritiko v časopis, ki jo je videl, ni pa mi prav, da imajo vseeno najbolj krvave roke partizane. Jaz mislim, da imamo v vojni vsi krvave roke do sem. Mogoče njega boli, ker so to naši, pa ker nas je malo, pa nam ne bi bilo treba, mogoče ga to boli. Ampak da on vidi v obeh romanih veliko večje zločince na partizanski strani kot na nemški, ali pa na domobranski, to pa se mi zdi, da ne ocenjuje dobro. Ne? Forsnerič nam je veliko govoril o tej drami, jaz jo potem mislim, da je ena najboljših dram. Sartre ima dramo Umazane roke iz odporniškega gibanja. Je Hederer, ki vodi odporniško gibanje v Franciji, in je že leto 45, 44, 45, vejo, da bodo Nemci zgubili in razna ta odporniška gibanja se že pripravljajo, kako bojo po vojni prevzela oblast. Razumeš? On pa to ne dovoli. Ne dovoli, o tem bomo govorili, ko bo mir, nič ne boš ti zdaj tam rasto, da boš potem po vojni tudi šef Marseja, tipa Pariza. Ne? In ne dovoli, da bi. In zato mu pošljajo enega tajnika Huga, ki ga naj likvidira, pa bo nekdo drugi zdaj te zadnje operacije vodo in postavo pravo, recimo De Golovsko ali kako oblast. In ta fant pride sem, da bi ga ubil, zunaj mu ti, ki so mu dali naročilo, čakajo, tri dni ima časa, sreča tega Hederera, pa ga posluša, pa Hederer reče, seveda imam tudi jaz umazane roke, vsi, ki delamo v politike med vojno, dragi fant, noben ni čist. Oni zunaj imajo umazane roke, on se skriva v enem bunkerju, ne? Jaz imam umazane roke. In on ne zbere moči, da bi ga likvidiral. Na koncu ga likvidira, ker mu nekdo reče, da mu je punco pofukal, pa iz ljubosumnosti, res tega. No, enostavno, Jančar dopušča, da imamo vsi umazane roke, ni pa mi všeč, da ko zameš roko iz škafa krvi, da je največ in najbolj goste krvi glih steče partizanom. Čimer nič ne mislim, da jim ni tekla kri. Ne? In to bi rekel, so neke moje zadržke. Po pronicljivosti, angažmajo, po kvaliteti literature. Jaz sem ga sam vodil komisijo za odlikovanja. Sem predlagal Jančarja, nega slovenski društvo pisateljev, kandidira za Nobelovega nagrajenca. To pomeni, se ne pustim zmoti, tudi če me kaj moti. Pa Jančar me je v časopisu enkrat napadel, ko sem nekaj v Bajuku rekel, ne? Pa se mi je zelo porka, 20 let, vsa Silvestrova skupaj, vsa potovanja, vsa nožna. In zdaj se ti en Bajuk z Argentine pripelje, pa je že rajši na njegovi strani, kot da bi prej mene vprašal, zakaj sem to rekel. Razumeš? Ampak to se mi zdijo absolutni detajli. No, vse bomo Jančarja tudi vprašali. Še. V mojih očeh je on velik, velik Slovenc. Malo ga nosi ideologija, taki svet premikajo, predvsem je pa naš najboljši pisatelj. No, sem rekel, Forsnerič pa nas je učil, kaj se po Evropi dogaja. Če Jančar je še tu, ja. Čeprav ga ni zravno, ja. Bomo ga posebej vprašali enkrat. Ženske pa, kdaj ta njegova aretacija, ene teorije celo obstaja, da je bil aretiran zaradi sestre od To je Janeza Ješvencerja, ki je mene zasliševal. Gostilna preveč velikega frajera delo v vašem
To je zajebno. Niti, jaz sicer, jaz imam, ker si omenil, Janez je Švencer piše notri, mene je on zasliševal en teden kasneje, ker sem bil na Poljskem in nisem vedel za Dragotovo knjigo. Nisem bil zraven, ko so se moji kolegi dobili, tudi Brvar, ne, Forsenrič, Jančar, Krambega, in Krambega je to natančno popisal, sem rekel na zapisniku UJV. Mene so me pobrali, ko sem prišel z Poljske, pelali gor in na oni strani sedi Janez Ješvencer in mi reče, to ne zaradi Dragota, se ti že zdaj kaj govoril z njim. Sem rekel, ja, včeraj sem prišel domov, ob 10. zvečer pa mi je žena rekla, da je nekaj zelo zdravega tam na robe, da se vse ostale peteričarje zaslišali in sem ga šel vprašati, kaj je. Je rekel, a torej si se zdaj pripravil? Sem rekel, ne, ker mi je Janča rekel, da ne bo rekel mi niti besede in ne vem, zakaj gre, in da bom že sam zvedel. In v resnici je bilo tako, mi že to ni prav verjel. Na kar me tam sprašuje, kaj sem vedel o tem, pa kaj, pa nisem vedel za to knjigo. Pa rekel, pa ne bo, se sem se jaz Jančar več ružil kot ti, nekoč, ko so bili prijatelji. On je skozi politiko, sem rekel, ja, skozi je bil angažiran, ampak o tej knjigi mi ni govoril. Pol je prišel tako do konca, pa rekel, Ptona, pa takte prosim, nekaj si zmisli, nekaj si zmisli proti Jančarju, mene bodo službe vrgli, če nem nič od tebe dobil. Pa sem mu rekel, ja, ja, nekaj si nor, no. Zdaj se ne, jaz tu nekaj zlažem, kaj si nor. Pa rekel, ja, grem po... In je čel za eno uro in me je pustil samega pisarne. Ne vem, a mi je nastalo ali ne, pred menoj so bili zapisniki vseh štirih. Za tisto mizo, kjer sem jaz sedel. In njega ni eno uro bilo. Pa sem vzel Dragotovega, ki je bil najdebelejši. Brvar je imel samo en stavek. Nikoli nisem bil zraven in ne vem nič o tem Andrej Brvar. Ampak to, jaz sem tudi to rekel, ampak te ne spusti tri ure. Až nikoli nisi čul za žebota. Sem rekel, sem čul za žebota, četvenja včeraj, danes jutri. Je rekel, bomo to dopisali. Ne? A ti je Janča rekel, ne, kje si pa slišal? Čul sem, ko je direktor ene knjižnice, Hartmann, prašal Kamenika, ali so tudi oni po pošti dobili, že, pa je to pripisal, recimo. Zato je moj sestavek toliko, Andrejo pa toliko. Jančar pa seveda je bil dve noči, tam je napisal 80 strani iz roko. In seveda so notri formulacije, seveda ljubim tovariša Tita. Ne razumeš, ker se pač vleko tam, ker so ga itak obsodili za eno leto. So formulacije, ki mu danes najbrž ne bi, pa nisem niti, ja, no, sem dal vse tako. In pol je bilo, kar je bilo. 10 let kasneje sem v službi v gledališču, moj direktor Štih, me reče, Pardič, tu vam dam eno pošto, sem jo včeraj dobil, je nisem hotel brat. Rekel, mogoče bo vas zanimalo, je bila naštihana, so bile na kuverta. In so bili zopet notri fotokopije vseh naših zaslišanj z UJV. Zunaj pa pisalo, spoštovani tovariš Štih, ne, z menoj se enkrat prijazno srečali, vas spoštujem, to da vidim, da sodelujete s Partičem kot dramaturgom in da ga zelo upoštevate, kakor ste napisali, da ste prijatelj z Jančarjem. Ali vam lahko pošljem, kake moralne nule so to, in kako so se izgovarjali na UJV. In so bile te fotokopije. Še enkrat je rečem, ne več samo pri hčeri, tudi pri vnukinji, Brvarja in mene, danes lahko dam komerkoli ne kompromitira, nič, ker nisva nič vedela, tudi si nisva nič zmislila. Čeprav potem je nekdo prišel na mest Švencerja, pa mi je tam grozil, ampak je rekel, že tu vidiš, da si neiskren, si moral nekaj dopisati. No, ampak, kot rečeno, lahko pokažem, komerkoli nima zveze z ničemer. Lahko pa bi bilo drago to nerodno, kako se je brano, pa logično, da se je brano. Forsneriču, ki je pojasneval, da so pač take debate tudi normalne in da smo in Krambegerjev, ki je itak obsodo, ne. Ampak jaz tega nisem bral, ampak sem res poklical UJV in sem rekel, jaz sem bil pri vas, bil že čist novi človek tam, pri vas zaslišan pred 10 leti in sem tam podpisal eno izjavo, ki sem jo dal. Ali je možno, da to kroži po Mariboru? On je rekel, nemogoče. To je pri nas tako ostro arhivirano, da ne more krožiti. Pa sem rekel, ja, kaj če vam jaz to zdaj prinesem, pa vam pokažem, da kroži. Rekel, ja, če res, se lahko dobiva tam in jaz mu dam tja tisto kuverto, temu načelniku. Mi reče, vi kaj hočete, tovariš Partič, kak odgovor, kako satisfakcijo? Sem rekel, nič. Samo da vam povem, da pač Švencer zdaj to pošilja okoli in da pri vas grejo stvari, ki ne bi smele iti iz arhiva.
Potem je še enkrat klical, če bi jaz rad kak odgovor. Zdaj rekel, ne, mi je že žal, da sem vam sploh to naredil. Mi je že žal. Potem pa preberem Jan Švancerjevo knjigo, ministrova spremnica proti Florjančiču, je cela knjiga, kjer piše, so me, je že bil urednik večera, ne, so me poklicali z UJV, ne vem, zakaj je bilo štiho treba, da je to vrno. Ampak zdaj, je, jaz zdaj ne vem, kaj se je Švajncarjem zgodilo, ki prej ni bil name tako jezen, sem ga v Ljubljani srečal, sem ga pozdravil, pa je tako v stran pogledal. Jaz sem mu hotel povedati, no zdaj sem pa tu napisal, da ni imel štih nič s tem, da sem jaz nesel nazaj in da to je zvedel. Drago pa je bil dijaška, petošolska ljubezen, med takrat zelo lepo, plavo oko, veliko oko Marijo Švajncar, sta se držala za roke, poljubljala, dokler ni prišla usodna Olga, že tudi bolj izkušena, malo starejša od Dragota in je naredila z njim, kar se je pač takrat bilo treba. In lahko da je bilo ljubosumje, to da ljubosumje bilo tudi drugo. Švajncar je tudi pisal črtice, Švajncar je tudi pisal članke v katedro, to da takoj se je skazalo, da Jančar jaha Pegasa, oni pa ga dupleško kobilo. Tako je bilo to jasno. In mislim, da je to sovraštvo. To Jančar ima izražen, močno izražen ego. Ne? To se je zdaj na Evropske predstavnice kulture, ker si je, čeprav mogoče ni njegova ideja, mogoče ni njegova ideja da napisati naslove knjig, se bomo videli. Pa zdaj vse Mariborčani nekaj. Drugi umetniki mogoče nimajo za izdajo prvenca. Ne bom nič rekel, ne bom nič rekel. Maribor se mu je hotel odolžiti, se z njim pokazati. Ljudje so si zdaj vse zapomnili neke naslove, čeprav ne vejo, kam pašajo. Nič mu nisem za to zavisten. To je bil velik comeback. Mogoče si zelo velik človek bi rekel, dajte mir s tem. Samo mogoče bi zelo velik človek rekel. Intelektualec bi v tem času, recimo času krize, moral to mogoče drugače. Ali jaz sem prebeti. Odgovoren za sebe. Ne želim soditi več, ko sem bil mlad, sem take sodbe dajal. Moje mnenje je celo, da je s tem projektom na EPK-ju njegovo ime omadežovano. Ne bom pravno, komentiral. Ne bom. Greva gledališče SNG, Maribor. Torej, zelo sem bil srečen, ko sem prišel gledališče. Je bila moja sanja mladostna in kasneje na Sladkem vrhu podeželskega učitelja. Odigrali so mi že potem v Kranju eno dramo. Napisal sem in takrat zelo opazen esej. 10 let nekega Johna Osborna je bila ena smer Angry Young Men v Angliji, pa sem po nekem slučaju, ne bom razlagal, jaz o tem Sloveniji kar precej vedel, sem bil takrat tam in sem o tem napisal in tak je Gombač postal pozoren in ko je ostal brez dramaturga, so mu v Ljubljani svetovali naj vzame mene. Jaz sem predtem pisal mladostne kritike Mariborski predstav v Mladino, dialoge in katedro, kakor vsi mladi kritiki, ko nič ne veš, si tako zelo pametni, vse skritiziraš, vse ti je, vse imaš tu. Ne? In s tako gesto sem jaz to, marsikaj sem mogoče trofo, marsikaj sem ga pasral. Ampak Gombač je mogoče imel tudi to pamet, ki sem jo kasneje v gledališču večkrat videl, ta nas najbolj napada, mogoče bi ga bilo dobro vzeti službo, pa bo eden, bo celo življenje bo tiho, pa hvaležen, pa eden manj bo, ki nas bo napadal. Ne vem, če ni bilo tudi to malo zraven. To, da ko me je sprejel popolnoma enakopravno, razen, da je imel strahotne skrbi s tem mojim političnim profilom, ki ga sploh imel nisem. Malo sem fajhen, robanto, pa kakor, sploh nisem, ampak in on je moral iti na UJV vprašati, če me lahko mi je rekel, na komitej Mariborski in posod so rekli, da me lahko vzame. Res je, da ko sem napisal Čuke pa ni, je zginila za en teden iz pisarne, ki smo jo najprej dal na pregled. In to je delal do leta 1670 še dalje, ko so že meni, sem se enkrat z vlakom pelal v Ljubljano, je prišel k meni nek človek, vi ste padli, če je rekel, jaz sem z UJV, dajte rečite vašemu Gombaču, daj nam več ne pošilja tekstov, pri nas noče nišče brat. Torej je on skozi mislo, imel pa je tako družino. Žena je bila na UJV v službi, celo na konzulatu je preverjala in svaka je imel, ki je bil Rankovičeva desna roka. Forte se je napisal knjigo, ni važno. On je mislil, on je do smrti mislil, da je zade ena UJV, ki ureja naše življenje. Ni, ker je tako zrasel. V resnici je pa bil umetnik, velik.
In mi smo igrali, jaz sem tako postal prijatelj Dobrice Čosića, ker je on dal na repertoar Dobrice Čosića, ker je nekaj videl slike, da ga Tito treplja, ampak 61. leta sem se s Titom skregala. Da pa to ni vedel, pa je mislil, da se bo partiji prikupo in smo igrali Čosića, ga pokličejo, ne ve, pa kaj, to je ta Čosić, ja, pa kaj si Norgom bač, te bomo zaprli, zakaj, pa on je na indeks, on je največji disident, kaj bomo naredili, vsi se sestali, pa so rekli, ne, odigrajte premiero, ne delajte nobenega hrupa, gledajte, da ne bo prišel, jaz sem ga že povabil, je, bendi, Gombač zgini iz Maribora, idi k ženi v Avstrijo, imejte 5 ponovitev, pa da to zgine, pa da nišče nič o tem ne piše. In potem je on meni dal, da so bile nekoč naročilnice, se lahko na kosilo, koga pelo, od gledališča, štempljanih enih 5, je rekel, zdaj pride Čosić, vodite ga, naj je pa žre, koliko hoče, ampak vi skrbite za njega, jaz se ne smem pokazati. In Čosić je prišel, pa je tako vedel, koliko je ura, in tako sem se jaz nismo prijateljil. Ma zdaj 92 let, mes je bil najhujši in še je nacionalist, pa predsednik države, jaz pa sem zdaj še z mirom prijatelja, no ni važno. No, Gombač je mislil, da mora UJV-o pa politiki dati, kar je političnega. Sam pa je vse to dal, da bi lahko naredil nekaj vseeno diverzantskega, pa je povabil Jovanovića, pa smo igrali kako prepovedano dramo, razumeš? So rekli, če je dal Gombač gor, pol že ni tako hudo. On je prehiteval politiko za svojo servilno, na Boršnikovem srečanju so bili sami krajgeri, sami popeti, nič gledaliških, pa tudi je vabo gledališko ljudi, moram reči, ampak misli je, da mora biti politični vrh, skup sva šla v dom JNA povabiti ene oficire, je rekel, na sprejemu po Boršnikovem srečanju, če se ne sprehaja, 6-7 uniform, sem to videl v Rusiji, povsod morajo biti uniforme, drugače to ni sprejem. Tako je on naivno na te stvari gledal, v resnici pa me je z leti začel zelo spoštovati. Jaz bi si mislil celo, da me je vzljubil. Zelo, ker potem si bila dosti skupaj. Če tudi me je zelo presenetilo ta gledališki ego, me je za celo življenje izučil. Gombač je povabil Koruna režirati, ko je videl, da bo dobra predstava, ni ostal na primeri, je očel in ko je predno je stopil v vlak, me je rekel, Partlič, joj, kak si želim, da bi premiera propadla. Pa je bil direktor tega ansambla. Ni prenesel boljših. Samoljuben, ta ego je imel, če ga ima Jančar, ga je imel on 7-krat. To sem videl, kako je gledališče. Borba med gledališkimi igralci in med tistimi izobraženimi. Ja, to je bil, mi smo imeli... In priučenimi, tako imenovani. Mi smo imeli... Akademiki, ne akademiki. Mi smo imeli na tragedijo, pod narekovaje, najboljše slovenske igralce v isti liniji Arnolda Tovornika, Angelo Janko Jenčičevo, Mileno Muhičevo, Petra Trnovška, ki so bili vsi ljubitelji. Imeli smo nekaj dobrih šolanih igralcev, recimo Petjeta, drugač pa Potisk, Leskovec, Gabrušek, Lavrač, vsi, ki so bili slabši. In jasno je, da so se čutili, ta dobri so ostali v Ljubljani, Pik Zimmer so prišli v Maribor. In je ta borba, ker je Gombač dajo igrati glavne vloge, so dobivali nagrado, tudi Pavalec je bil med temi ljubitelji, ker so bili najboljši po umetniški selini, ne zato, ker so bili, je pomenil peko. Bilo je pa samo upravljanje in tista klika, ki je, to so bili vedno kar akademiki, so določali pravilnik o plačah, pa so onim znižali plače do nič. Potem smo mi sprejeli pravilnik, vsak igralec mora igrati na leto eno glavno vlogo, eno srednjo vlogo in eno malo. Pomeni, še največji pik, naenkrat smo imeli v moškem ansamblu 20 moških, 20 Hamletov po statutu. Vsak lahko igra Hamleta. Ne? Torej, ta absurd samoupravljanja v umetniški ustanovi je bil totalno absurden. Samo so bili neakademiki večje zvezde. Ne? Kako? Večje zvezde so bili neakademiki. Ja, sem ti rekel, Tovornik, sam povej imena. Tudi na radiju. Ja, pa Tovornik, Jankova, Muhičeva, Pavalec, ti so vladali na odru, Kočevar, to so tudi na zunaj izgledali. Oni so pa pravilno dihali, ampak če je šel Tovornik čez oder, Tovornik, ko je dal enkrat najmanjšo vlogo v irski drami, en kločar,
eni Angleži kupijo grad na eni irski reki in se gre za to nasproti Irci pa Angleži. In dva gospoda mislita, da se bo ta živela v irske razmere, pa sta dva budali iz Londona in se vsi. In pol neka reka poplavi in šele takrat vidita, da ta v njunem gradu niti ne veta, že 3 leta stanuje en klošar, ki prosi po Dublinu, ko pa nima iti kam zvečer spat, pa je prej hodil v ta grad spat v sobane, zdaj pa, ko sta ga ona dva kupla in preuredila, pa hodi nekam v luknjo spat. In ko voda narašča, zdaj tudi tam mora z luknje prilest. In je samo ta prizor na odro. Klod Dvornik je prišel cel moker slame, povsod v laseh, klošar, tako noge, bose, vse z njega teklo, pol je pa poiskal en čik, pa ga je hotel prižgat, ker pa je bilo vse mokro, čik, pa vžigalice, pa je tako 5 minut na rampi, eto, to, pol je pa prižgal. Cela dvorana se je odahnila, pa je šel, pa se je samo brno grado, pa je rekel, voda narašča. Je imel samo en stavek, ampak je dobil nagrado, razumeš? Pri, ko je dobil Borčniku prstan, je to pisalo, da je znal iz 3 besed narediti prizor. To, on je bil slovenski igralec, so ga vabili v dramo, se si videl v mnogih filmih. Ne? V resnici ti so bili več, so bili boljši umetniki. Zdaj je že precej drugače, ne bom komentiral, hvala Bogu. Takrat... Ja, včasih smo se na Božniku, na srečan je bil dogodek, da smo tudi šli dežurati na šank spodaj. Seveda, na pa si dežurati, bil z njimi pa gledal, kaj se godi. Ja. Velika generacija. Če pri mladi generaciji se da isto, da je to... Godbač tudi ni bil intelektualec, ne? Ni se je pa pripravil za režije praktik. Ampak še moram reči, pol je prišel Štih, ki je bil intelektualec evropskega kova. Resnici na ljubo. No, to sem hotel reči, Gombač je bil jezen name in je napisal nekaj grozilnih pisem, ker sem s Štihom sodeloval. On je mislil, ko je on moral iti, bi moral tudi jaz iti, da ga zdaj izdajam. Kako sem lahko tak izdajam? Prej sem si bil z njim tako dober, ampak to mi je bil novi direktor, ki me je celo upošteval, zlo. Me razumeš? Mi je zameril. Šele, ko je Štih šel z vas, spet bila z Gombačem dobra. Ne? On je to, on je gledališče, hočem pa reči, Štih je govoril 5 jezikov, je govoril o predstavah, ki jih je videl v Parizu, ko smo delali mi podobno predstavo. Ampak predstave in polno dvorano smo imeli boljše pod Gombačem. Je imel nekaj drugega, eno prakso, nekaj velikih predstav, ki v Sloveniji nekaj pomenijo, smo imeli pod Gombačem. Štih me je pa naučil naslednjega. Ni važno, če ni najboljša predstava. Mogoče je pa važno, da lahko prvikrat proba režijo Janez Jemec. Pa bomo videli, a je ali ni. A lahko Iztok Valič režira. Mi je rekel Partlič, oder ni najin. Mi dva sva sam postavljena, da ga napolniva. Ni pa najin. Je od mladih ljudi v Mariboru. Ne naprej reči, z tega ne bo nič. Dajmo mu priložnost, za to država mata odr, za kako bomo prišli do novih sposobnih mladih ljudi. In marsikateri od teh se ni uresničil, ni postal dober, marsikateri dramatik, ki je kasneje bil zelo znan, je dobil tu za en dijaško dramo, smo mu dali možnost, tako da te demokracije, da ni vse elitizem pa strogost, pa da se ti, ki si na položaje, kar sem kasneje 100-krat doživel, jaz odločam, ja, ne, začine se vse reče, ne gre. Štih ni bil tega. Partlič tu sva za to, da jim dava priložnost. Tu pa smo že na polju kulturne politike, ne, ja, kulturne inštitucije, ja. Ker za te nove avtore bi moralo biti eno manjše gledališče še nekje na drugi strani mesta. Štih mu je dal, smo imeli gledališki protokol, mali odr, se ne govorim samo o velikem odru. Je dajo, drži pa. Mariborsko gledališke življenje je ne normalno, ker je samo eno narodno gledališče, ni pa vsega tega, kar bi moralo biti okoli. V programu zadnjih dekad se vidi ta programska nekontinuiteta. Težko rečem kaj, ker sem bil sam tam, pa moče ne bilo korektno, ampak recimo zelo dober gledališki mislec je nedvomno Vili Ravnjak, ki je tudi malo... Je prišel potem konec 8? Ja, ne? Pa zdaj zopet, ne, še zdaj je, ja. Ki ga pa občinstvo ne zanima. Ja.
in ga tudi gledališka politika ne zanima, živi v svojem svetu, marsikaj je temeljno premislil, ampak jaz mislim, da gledališče mora biti še nekaj več. Ja, malce za ljudi tudi se... Ja, menda že. Ja. Potem pa, kdaj je prišel Pandur? Ja, jaz sem odšel leta 1987 v Ljubljano, sem bil povabljen za umetniškega vodjo. Ne, to, o tem ne bom govoril, ker tu sem že bil malo rekvizit, pa tudi, če si domač, te morajo drugi videti in sem postal tudi kot veš umetniški vodja drame in mestnega gledališča v Ljubljani. Nekaj časa je bil Vili, ki je potiska spravo dol, ampak je sam v velikih konfliktih. Bačko je bil upravnik in smo dobili prisilno upravo. Vodo je bila Železnik, ki mu vsaka časa je gledališče do konca zgradil, pa imeli so tudi dobre predstave. Ni bila tako slaba tista prisilna uprava, ki jo je, ni vodokulturni človek, ampak tehnični človek. Ampak je imel nekaj te žilice. Ni bilo slabo obdobje. No, potem so se menjavali, na žalost, po Pandurju tudi nekateri Pik Zibneri. Pandur je fenomen. Mnogi ga povezujejo, da ne bom rekel, sociološko, ravno z novo državo in z novimi, da ne rečem, japiji in gospodo. No, nova tehnična mlada inteligenca, bančniki, se radi zrihtali in bi radi šli gledati nekaj posebnega. In nekaterim se je zdelo, da so ti njegovi špektakli, ki so bili izjemni, zlasti scenografskega Japlovega vidika, on je novo dimenzijo je Benti na odru naredil, da so vseeno ti, po mojem mnenju, so vsebinsko prazni, so tehnično zanimivi v mojih očeh. Se nisem znal sprijazni z njimi, so se mi zdeli prazni. In njegov comeback, za razliko od Jančarjevega, v čas Evropske predstavnice kulture se je hitro izkazal, da ga Maribor ne more osvojiti, ker je... No, tudi nerodn je bil. Pa ne bom, to je zdaj novo poglavje. No, jaz sem potem to iz Ljubljane spremljal. Še vedno mislim, da imamo kar tu in tam dobre gledališke predstave, premalo pa ene logike. Ne, jaz zdaj režiram v Pekrah neke ljubiteljske komedije. Mi imamo z ljubitelji 22 ponovitev. V drami pa je največ 9 ponovitev. Ni ekonomska logika, ne? Ni logika, ja. Bi mogoče potem jaz rabili malce podjetništvo v kulturi. Ne, vse to je o tem nekde, izven debate. Mogoče še preden gremo na 90-ta in pa parlament, še malce o dveh najpomembnejših filmih. Ja, oba sta za mene najpomembnejša, ja. Ker sem vam samo dva. Mislim, ne? Ja. Oba sta med boljšimi slovenskimi filmi. Zdaj je bilo 50-letnica revije Ekran, je bila ena retrospektiva najboljših slovenskih filmov in sta oba. To, kar bom zdaj rekel, bo zvenelo zelo naduto, če tudi v tvojih očeh in se tistemu, ki bi kdaj to gledal, se upravičujem za ta napuh. Res je, da v filmih navadno niti ne vemo, kdo je avtor scenarija. Ne? Recimo Forman, Let nad kukavičjim gnezdom, čeprav je prevedena knjiga, niti jaz ne vem, kdo je avtor, ja, in tako dalje. In ne govorimo o Krajnčevih, strici mi bojo povedali, ampak o Štigličevih. Govorimo, ampak jaz si bi drznil misliti, da sem imel gromozansko srečo, da je Matjaž Klopčič režiral oba moja filma. Neizmerno cenim in spoštujem, obenem je tudi že mrtev, zato si zasluži, obenem, dokler bojo Slovenci, bo Cvetje veseni in tako dolgo bo Klopčič. Ne? Kljub temu pa je Cvetje veseni tudi zato tako dobro, ker je zadaj literarna klasika Ivana Tavčarja. In ker je Matjaž Klopčič vedel najboljše igralce, najboljšega glasbenika Urbana Kodra, za to zvrst, da se razumeva, najboljšega snemavca, najboljšega scenografa. In podobno je bilo pri mojih filmih, čeprav, ko je, so v Vibi nekomu odvzeli scenarij Vdovstva Karoline Žašer, ki je bil Štih direktor, in ga je dal Matjažu, sva z Matjažem imela, jaz niti v celoti nisem vedel, bolj so imeli na Vibi
en skrajno resen konflikt, jaz nič, samo vodstvo Vibe, ko je Matjaž moj ruralni scenarij prebral, sam pa je, kot veš, bil glasnik Novega Vala, pariškega pri nas, ja, se me to seveda zazdelo, tako en voranc, samorasnik in nič modernega, ni nič, In je rekel, to jaz ne bom režiral, ali lahko jaz po Partliču se bo pisalo, po Tonetu Partliču, ne, napisal scenarij Matjaž Klopčič, pa še zdaj mogoče nekaj podobnega piše. Ne. Zdaj piše scenarij Matjaž Klopčič po romanu Toneta Partliča. Ne, to so kritiki pisali, ni nobenega romana Toneta Partliča v Dolcu Karoline Žakšle, razumeš, ne, in on ni napisal nobenega scenarija. In on je napisal scenarij, po mojem, svoj scenarij, toda. To so mi potem pokazali direktor Vibe, Bojan Štih, mu je odgovoril, spoštovani gospod Matjaž Klopčič, vi ste posneli nekaj najboljših slovenskih filmov doslej, to da niso zelo dobri, ker niste imeli dobre literarne predloge. Sami ste pisali scenarije, ki so za 50% slabši kot vaš režijski delež. Zato smo vam dali močan scenarij, kjer ne boste mogli svojih literarnih ambicij uresničevati, ampak naredite režijsko dobri film. Če se ne vrnete na Partličev scenarij, vam odvzamemo režijo. To je meni Štih poslal fotokopijo Matjaževega scenarija, jaz sem svojo itak imel in to pismo. Pomeni, ne, da Matjaž se ni ne samo znašel, tudi ni vedel za mene, moče me je tudi podcenjeval, so me zelo, da to on ne more posneti. In si je naredil scenarij. Ne. Ampak tudi meni je bil ti scenarij povsem tuj in sem kapo dol pred Štihom, da je to tako naredil. Povedal mi je še celo zdaj Milan Ljubič, ki je pa bil že direktor Vibe, ko se je film snemal. Neko je bil načrtovan, takrat je bil Štih, ko se je film snemal, mi je potrdil vse, kar sem ti zdaj rekel. Čeprav je vseeno ostalo nekaj Matjaževih želja in zahtev, tudi potem, ko sem jaz scenarij napisal. V eni stvari je imel zelo prav in sem takoj sprejel, to je konec. Pri meni je bil konec, kakršen je bil v resnici življenja, jaz sem bil zraven, ko je tisti tenor se hoče odpelati in zavrže Žaštrco, se ona zgrabi za njegov moped, se spomniš? In on je pelje in jo vleče. To sem jaz videl, kako je on eno žensko, ki bi naj bila Žaštrca kasneje, to sem videl, kako je vleko z motorjem, pa je padla. Njo so potem dali v bolnico, da so jo šerfali, jaz sem bil zdravniku prijatelj, sem bil zraven, ko smo jo spravili v avto. Toda tu so odkrili, da ima raka na dojki in sploh ni prišla več z bolnice in je umrla za rakom na dojki. In to sem jaz napisal v scenariju. Pa mi reče Klopčič, Partlič, se motite. Kaj bomo mi zdaj delali, bolnici umira za rakom? A si vi predstavljate te prizore na filmu? Koliko je to mučno gledati? Pa to nima zveže z vašim sladkim vrhom. Zmislite si eno drugo smrt njeno atraktivno. Na srečo je takrat enega ubilo, ko so spuščali rakete proti toči. In sem mu potem jaz rekel, dajva to. In sva pol to napisala. Če ne bi bilo njegovega upiranja, bi najbrž bil en tak konec, ki ne bi bil ustrezen. Pol pa še nekaj, pa tu pa nisem tako prepričan, da je imel on prav, pa smo jaz podlegu veliko kavace, ki je včasih imel neke blodnje, pa mu slabo postalo dvakrat na filmu, pa ne vem zakaj, si je on zmislil, da naj se zgrudi in da ko pada v nezavest pravi, kak bi se jaz tako dobro prodal. In en fuk je bil na mizi, med njima pa sem se jaz tako buno, na podeželju ni na mizi fuka, tam se kruh reže, tam se je, to je v Porničih, pa ne vem, kje se je, na deželi ni. Ta film za me, pa še Kolaka lahko, brez težav. Jaz si nisem predstavljal, jaz sem tako prosil še Štiha, snemajmo v Slovenskih Goricah. Tovariš Štih, poglejte, snemali so Primorsko na svoji zemlji, tistega lepega dne. Cela Gorenjska z gorami je s kekci posneta. Nisem še videl Štajerske na filmu.
to je bilo še pred onimi filmi, ne? Ker je potem tudi Rdeče klasi je bilo tu nekaj snemano. Ne? Snemajmo, prosim, pa mi je rekel Pavlič, veste, koliko to stane? Preseliti vse gor, ne? Dnevnice igralcem, hotel, snemajmo v Horjulo, so enaki tereni. In na koncu je pristal. In jaz ves srečen se peljem na Sladki vrh in rečem, a bote dali tovarno, vse bo to propaganda za vas, ker že delajo papirnice pa vse. Kozbek reče, ja, pol me pa kličejo, da bi rad scenarij videl, me kličejo z Vibe, da ne bomo snemali na Sladke vrho, ker je politični aktiv proti. In to tisti isti vaši sodelavci? Ja, ne morem verjeti, ga zdaj srečam, tu Marjana Tancerja, ki je bil ravnatelj, dober ravnatelj, politično strog, ampak je bil red in dober ravnatelj. Ampak politično je pa ni imel svoje pameti in je bil pripravljen samo izračevati navodila vsa. Jaz sem si napisal, kakve spise bom pisal z otroki, rekel, ne, ta spis ven, pa 40-letnica partije. Ne, to ven, pismo lačemo otroku v Vietnamu. On je začel meni kot ravnatelj določati slavisto, kakšne naslove bom danes, se ti misli, ne? Tak da v tem ni bil dober, je bil preveč. Pa prevesel, če je prišel kak politični funkcionar, pa mu je dal roko. Človeško pa ni bil slab. In tudi kot ravnatelj mislim, da je bil dober. In mene je skor kam zadena, ko sem čul, da je bil on glavni, ki je bil predsednik SZDL, ki so obsodili film, da je to Črni val. Spoh ni vedel, on še ni čul za Črni val. Ne? Da ima film, ne vem, kakve negativnosti. Ne? Potem sem rekel, na šoli je imel mogoče, on z menoj težave, ker sem bil takrat v tistem procesu. Ne? Ampak je bil tako proti, da ko so potem vseeno rekli bo in so rekli, da v dvorani bi imela ekipa kostume pa snemale, on dal ostavko kot predsednik Svobode, ni hotel imeti ni s filmom in je ves čas z nekaterimi z politiki rovaro proti. Recimo je nagovoril gasilce, ker je v filmu Gasilska veselica, kak krstijo gasilski avto, pa potem nekdo ene bale papirja pelje, pa kaj je pijan, se mu obrne, pa leti tista bala na veselico, pa poruši vse štante, pa ga še tisti gasilski avto, so gasilci rekli, mi ne bomo sodelovali, ker žali Sladki vrh. Mene so napisali, da žalim spomin, ker se je prepoznalo, ktera oseba, ni se pisala Žašler, ne? Se je drugač pisala. Jaz ti povem, jaz sem bil, 8 pogrebcev je imela, jaz bil edini učitelj na njenem pogrebu. V razredu pa sem se glih z Marico Tancerjevo, tako sama sva bila v zbornici, je prišla iz 5. razreda, katerega je takrat hodila čerka od Žašlerce, v filmu sem črtal otroke, ne? Čerka. Pa pride ta Marica, pa meni reče, ta Tancerjeva, on je bilo ime Marica, ta Svenšekova Marica bo enaka kurva kot njena mati. Reče. Ja sem mislil. A to pa njo je? Meni, v zbornici, meni se potoži, ker je ona najbrž nagajala. Pa sem rekel, Marica, se nisem prav čul. Ti za otroka, ki hodi v 5. razred, praviš, da bo kurva. Pa za njeno mater, to je to Žašlerco, ki je 17 leti se poročila, imela 2 otroka s pijanim človekom. On je umrl, ko je bilo njej 48 let. Zdaj pa je malo neke močke sprobala, 2. Veste se, upam mlade znorele pa prekausale. Ta ima svojega drugega ali tretjega moškega. In ti rečeš, ta kurva Žašerca, ki se zdaj prebija s tema 2 otrokoma sama. Marica, da te ni sram in sem šel ven. Zdaj pa mi ravno oni rečejo, da jaz, ki sem hotel povzdigniti, da je tragična, ker hoče, tragedija Žašerce je v tem, da ženska, ki so ji že, vsak od nas ima želje po ljubezni, najbrž tudi po seksu, po nekem koščku sreče. In ona je z 48 leti zdaj prosta, da bi že nekaj sprobala in konča tragično, ker je prepozno in ker je prestara in ker se narobe odloča. Ne? Jaz sem hotel z nje narediti tragedijo. Teba tisti, ki so mi govorili, da je kurva in pijanka, pička materna, so zdaj postali moji sodniki. Ta dvoličnost,
Pa me je tako zabolela, Dušan, da vidiš, da jo še zdaj pogrevam. Ne zato, ker bi bil na katero koli konkretno osebo jezen. To je vse Mura odnesla. In je tudi najmočnejši del knjige. Tele... Veš, to se najbrž tebe zdi, ker poznaš. No, ne? No, me presel, ja, vse me veseli. Me veseli, ne? Pa me veseli, da podobno si razbral. Meni se je to zazdelo naenkrat eno malo okolje ljudje, ki so bili v tovarni, pa ponekod malo gore, ker so imeli denar, bi vladali tudi z ljudmi in tudi z mojim duhom. Oni bi me podpirali, dokler bi jih hvalo. Pa Kuntnerja, ko pa je napisal kritično agrarno pesem, pa so ga hoteli biti, isti Marjan ga je rekel, vi delajte v Ljubljani revolucijo, ne pa na mojem Sladkem vrhu. Ne? In, ampak jaz še zdaj nisem ne jezen na Sladki vrh, res pa je, da se je pokazal pod nivojem. No, pol pa, hvala Bogu, potem sem pa napisal tiste ščuke, veš. Ne? Bilo je pa tudi konflikt, se je popisan na šoli tudi v tem. Občina je enkrat rekla, naj na vsaki šoli bo dala občina nagrado za najboljšega učitelja na tej šoli. Je prišla okrožnica. Marjan Tancer je okrožnico prebral, pa rekel, veste, kaj je najboljše, kar zdaj naredimo. Razdelimo listke, pa bomo videli, za koga se bo te odločili. Nas je bilo na šolenih 20. In jaz sem imel 10 glasov, nisem glasoval ne jaz, ne moja žena za mene, ker me je bilo sram. Ker sem mislim, očem, pa imel 20 glasov, pa bojo vsi vedli. Drugi je bil Peter, mogoče 8 glasov, Marjan pa Ernest pa sta dobila 3 pa 4. In sem videl takoj, da mu ni prav, pa rekel, nismo dobro, veste, jaz nisem povedal vseh kriterijev. Mora biti tudi politični kriterij, kako je nekdo v kraju zapisan. In je rekel, bomo čez 4 dni glasovali drugič. In smo glasovali in smo dobila s Petrom vsak 8 glasov, on pa mogoče že 5 pa 4. Pa si ti misli, še ni bilo vredo, smo glasovali še enkrat, ko sem jaz imel 2 glasa mojega, pa od žene, pa Peter 2 glasa, nagrado pa sta dobila oba Tancerja. In jaz v obrazložitvi pa je bilo, da sem jaz kot kulturnik mal predober za Sladki vrh in da bom že kje drugje dobil nagrado. Ni potrebno, da jo dobim na šoli. Ne? Pa sem takrat rekel, a to pomeni, če bi jaz bil za en kurc, bi dobil nagrado, zdaj pa ne. Ampak na koncu me je bilo Dušan sram, ker na začetku si je nisem niti želel, niti verjel, da si jo zaslužim, ker sem bil mal bojema, pa tako. Na koncu sem pa postal enak vsem drugim in sem se že grebo. Pa sem si takrat mislil, vzam te kurbe nagrado, jaz bom napisal komedijo in sem napisal ščuke, pa ni v nagradi v posamezniku in sem seveda vse to napisal. Res pa je, ko so na občini dobili te rezultate, je komisija na občini rekla, kaj se pa zdaj bavajo na Sladkem vrhu, dajmo še tretjemu. Partličo, Mariborska občina mi je dala nagrado izven te konkurence in je nagrado poslala tudi na šolo, da bi mi morali izplačati, pa mi je nikoli niso izplačali. Ne. Ampak kot rečeno, mene je bilo bolj sram, da sem jim postal grebator, da sem bil jezen in užaljen. In sem potem napisal, ščuke pa ni, to pravim, da bom prišel do kolaka. In sem napisal prvo ščuko, pa so me nagovorili drugo, ki je mogoče dramaturško celo boljša, tretja je že slaba, pol sem obe združil in pol je nekdo napisal kritiku, moj prijatelj Andrej Inkret, in rekel, Partličo se je posrečila, ščuke pa ni, ampak zdaj jo prodaja združeno na televiziji, je bilo 7, jo prodaja po epizodah. Počasi pričakujem, da bo Partlič napisal tudi balet ščuke pa ni. In zdaj sem si mislil, kaj zdaj, če to moja šči čita, pa si misli, da je zaradi nekega dnara. Zdaj, no po nobenem, če bom napisal za televizijo, mora biti sam za televizijo. Ne bom več dovolil, da se moj literarni tekst. Evo, in napišem kolaka, eno leto kasneje me kliče Klopčič. Pa nič, kaj če bi mi ste vaše komedije naredili film? Zdaj, hvala lepa, sem zelo počaščen, Matjaž, ne pride v poštev. Ne bo spet enkrat napisal, da enkrat prodajam palačinke, enkrat štrudel, enkrat rezance z istega testa. Ne bom. Eno leto mine, mi pišeta Polde pa Milena. Pol pa sem si tudi mislil, pa kaj sem te jaz eno tele napihnjeno, če me vabijo, kdo sem te jaz, da se bom zdaj. In sem videl, hvala Bogu, ker je film postal vse slovenski film. Ne, enostavno. Moram pa reči, da tu to vrstnih težav z Matjažem nisva imela,
nisva imela, Matjaž Bogve, če bil še tako zdrav, ko bi moral biti, mislim, da je človeške like naredil odlično, mislim pa, da je pokrajino, mi bi bilo ljubše, če bi bilo še več pokrajine, kot isto zvezdo z Dreka delajo, se spomniš na enem pobočju, je v Jarenini snemano, da je imel največ zaslug Pinter, ki je bil kamerman, pa je znal poiskati sceno. Moram biti neizmerno hvaležen, pa če evo tu zdaj povem takoj še eno poanto, ki sta me ta dva oba filma naučila, pa Cvet je veselje, s katerim nimam nič, razen da sta ista dva igravca igrala glavne vloge, kot v mojih filmih. Je, jaz sem zdaj star 72 let, pa me imajo vsi za ljudskega dramatika, ali sem več konzervativen že. Ne? Ampak življenje me je izučilo, da je Milena Zupančič igrala v vseh Matjaževih filmih, Na papirnatih avionih, zgodba, ki je ni. V vseh teh, bi rekel, novovalovskih eksperimentih, ki še danes veljajo za pionirske smeri slovenskega filma. Izučilo me je, da je Polde igral modernističnega norca v Kralju Liro pri Korunu, da je igral župana v tistem prekletem pohišanju, zaradi katerega so bili izgnani iz gledališča. Ampak je Bemo mater in Milena in Polde sta ostala v srcih ljudi kot Meta pa Janez, on pa kot Malek, ona pa kot Žašerca. Življenje me je na koncu izučilo, da ni rečeno, da so ta tipanja morajo biti, brez tega se ne regenerira, ampak trajno ostane to, kar je človeško pa razumljivo. In sem res lahko izredno srečen, da je bil tudi ta film posnet. Ne, jaz mislim, da bo že veter tam po pobrežju nosil moj pepel, pa še bo kdo gledal film. Vse ti, ne? Vse ti boš gledal. Dobro, potem pa nadaljimo mi naslednjič. Fantje, koliko je ura? Jaz sem vam kupil reberca prekajena, pa jih moram skuhati. Kaj vam lahko dam? Imamo snemanje. Ampak imam nekaj. Imamo 12. Koliko je ura?